Andreja Masi je v enem od zadnjih intervjujev za Siol.net dejal, da mu je žal, da je Mazejeva nastopala za Slovenijo. Moja edina napaka je bila, da sem leta 2010 poslušal Tino Maze. Takrat sem imel pripravljen načrt, po katerem bi Tina tekmovala za drugo državo. Dejala mi je, jaz sem Slovenka, nastopala bom za Slovenijo. Moralno sem se moral strinjati, a na tehnični ravni je bilo to muka. Poglejmo video zadnji nastop Tina Maze. Ponovno pozdravljeni, mogoče to je vendarle nekoliko presenetljiva izjava Andreja Masija, skorajšnjega 50-letnika, če poznamo vse njegove športne vloge v slovenskem športu, očitno je zelo razočaran nad Slovenijo in nad, predvsem nad Slovensko smučarsko zvezo. Mogoče, Aljuš? Ja, jaz mislim, da je ta izjava predvsem nepotrebna, ker za nazaj ne more ničesar spremeniti. Res pa je, tako kot si sam rekel Vlado, da tudi zelo čudno luč postavlja ne samo pač tekmovanje naše največje smučarske šampionke za Slovenijo, ampak tudi njegovo vlogo v slovenskem smučanju. Ne? Tako da ne razumem popolnoma, kaj bi lahko s to izjavo pač pridobil. Razumem pa, da je zagrenjen, ker je očitno pač vse to dogajanje turbulentno okrog ekipe Tine Maze, Masija, njunga odnosa osebnega, tekmovalnega in odnosa s smučarsko zvezo bilo zelo turbulentno in zgleda, da pač, kot si rekel, ker se bliža 50. letom, zdaj zgrenko bo gleda na prehoje na pot in se mu zdi, da bi življenje lahko bilo bistveno lažje, ampak problem, ki ga ima oni in mi vsi skupaj, je pa ta, da nikoli ne bomo izvedeli, bi bilo kaj drugače, če bi Tina nastopala za kako drugo državo. Ne? Zdaj, Sebastian, verjetno, vsaj v enem delu bi bilo verjetno drugače. Mislim, da bi verjetno več zaslužila, če bi nastopala za neko drugo državo. Ne? Mislim, Kdo veče je to? Mislim, to je vsekakor provokativna izjava v njegovem stilu in se strinjam z Aljušem, da je zdaj popolnoma nepotrebna. Mi smo lahko ves čas te veličastne zgodbe Tine Maze spremljali vse napetosti med njo in zvezo, in zagotovo je nekaj narobe v naši smučariji, ker ni Tina edina, ki je morala nekako individualno pot zastaviti. Je pa jasno, da tudi Masi ni ravno lahek človek in da je težek karakter in da je mogoče tudi sam, seveda, torej za vsak spor sta nekako potrebna dva. Jaz mislim, da je škoda, da je na koncu te veličastne karijere padel nek madež na Tino Maze popolnoma brez veze, in da je nastopanje za tvojo domovino seveda en pomemben element v športu. Eno je, da je šport seveda skomercializiran, da morajo športniki dobro razmisliti o zaslužku, predvsem zaradi tega, ker morajo od tega živeti tudi v naslednjih letih, ampak po drugi strani mislim, da je ta tudi v ekipnih športih vedno želja po nastopu za reprezentanco, za svojo domovino pomembna motivacija, pomemben navdih za vsakega športnika. Ne? In tle je mogoče celo tisti pozitivni del Masijeve izjave, to, kar mu je Tina rekla. Ne? Zdaj, zanimivo je, ne, da je tudi odgovarjal na to, kakšno je vajno življenje s Tino in pravi traumatično. Trenutni življenjski ritem je zelo počasen, kot bi vozil hiter avto
in se v trenutku ustavil. Ne. Tino Maze je očitno želel Masi preseliti v tujo reprezentanco, a na koncu je, kot pravi, upošteval njen notranji slovenski glas. Ne. V bistvu, očitno je to bilo močnejše, v bistvu je bila ona močnejša kot pa njegovi načrti. Ja, jaz mislim, Vlado, da je Tini, ne glede na to, da seveda tudi uspehi so pač prvi cilj vsakega športnika, gotovo tudi te finančne nagrade nadomestila niso zanemarljiva, ampak vseeno se mi zdi, da je Tina tak karakter, da rabi tudi to neko podporo, da mora čutiti to neko podporo navijačev. Ne? Če bi nastopala za neko tujo državo, mogoče večjo, bolj smučarsko uveljavljeno, bi imela tam tudi večjo konkurenco in vprašanje, če bi tam čutila tako podporo navijačev, kot jo je recimo ves čas karijere in tudi če zdaj po njej imela v Sloveniji. Ne? Tako da ljudje smo pač različni, je pa res, tako kot je rekel Sebastian, pač Andreja Masi je pa nek drug karakter, tudi konec koncev ta njun model uspeha, kjer sta pač tekmovalka in trener tudi v intimni zvezi, verjetno ni prenosljiv v vseh primerih, ne? Se pravi, ne moramo zdaj pričakovati, da bo vedno tako. Tako da to so pač vse neke okoliščine specifične, ki vplivajo na to, na kak način je ta karijera njena šla, ta njun odnos in na kak način zdaj, ko seveda je ta adrenalin popustil, je normalno, ne? Vsi, ki se upokojijo, se verjetno pač soočajo s to težavo, da zdaj kar naenkrat je nekaj, kar jim je dajalo smisel in pogon v življenju celo vrsto let, zdaj umanka in to se mi zdi čisto razumljivo. Ne? Ampak on je bil vendarle tudi sodeloval, je bil svetovalec Slovenske smučarske zveze, ne? In tudi tu se je nekako to sodelovanje končalo, ne? In na vprašanje, zakaj je pravzaprav bil odpuščen, je rekel, ker imam malo tolerance do odbornikov, kakršna sta isto klančni, za katerega ne razumem, kako lahko z neprofesionalno funkcijo odloča o nekom z profesionalno funkcijo in direktor Joško Križan, ki je medtem že ostal brez službe, poleg tega sta odgovorne motila moja pojavnost, za kar ste krivi tudi mediji in moč. To so kompleksi, ki jih imajo ljudje. Ne? Bisto zdaj, očitno je zelo konkretno tudi govoro o tem, da je zelo razočaran, ker je pravi v zadnjih letih zelo veliko storo za slovensko smučanje, da pred dvema sezonama ni v Sloveniji zmagoval nihče, vse do trenutka, ko je prišel on in jim pravzaprav dvignil glavo. Ne? Bisto, kaj praviš na to, Sebastian? No, Vlado, glej, ne glede na to, da je Masi zagotovo vrhunski strokovnjak in je pa težek karakter, jaz mislim, da je nekaj narobe, ne samo v smučarski zvezi, ampak v številnih drugih športnih zvezah. Zato, ker ugotavljamo, da smučarska zveza ni imela konflikte samo s Tino, da je torej v teh športih, ki so nekako specifični, ne, ker je individualni šport, ki potrebuje pa ekipo za sabo, potrebuje ustrezno podporo, ker ne more športnik zgubljati živce in energijo zaradi neke zveze in zaradi mogoče nekih popolnoma neumnosti ali pa tudi kapric, egota nekoga, ki nikoli ne bo dosegal takih uspehov kot ona. Ne, in mislim, da je v številnih športnih zvezah zaznati določene težave. Ne. In mogoče je vprašanje način kadriranja, način izbire določenih vodstvenih organov v teh zvezah in da bi ne glede na to slovenski športniki dosegajo izjemne uspehe, glede na to, da nas je 2 milijona, ampak možno je, da bi z boljšim suportom lahko dosegli večje rezultate ali pa vsaj, da bi športniki zgubljali manj živcev. Zdaj, seveda, verjetno je na to dogajanje oziroma to odpoved pogodbe vplivala tudi ta afera domnevna z 90 tisoč evri. On pravi, da afera ta ni končana, da je javna oseba, ki je bila očrnjena, škoda mu je bila, škodo, ki so mu je storili Iztok Klančnik, Joško Križan, Špela Pretnar in Tomi Trbovci je velika in da bo zahteval odškodnino, da ne želi, da se primer kot številni predhodni pometejo pod preprogo, da bo šel do konca, želim, da plačajo iz lastnega žepa, ne iz denarja Smučarske zveze Slovenije, ki je deloma tudi davkoplačevalski. Ne bom dovolil, da se tako črni moje mese, globoko razročaran, vsi ti dogodki so na meni pustili posledice. Ne? Visto, kaj pravite na to?
No, ja. Jaz se tle z njim strinjam. Jaz mislim, da je bila tista poteza svinjarija, da so v tisti fazi dali ven to njegovo zahtevo, še posebej pol, ko se je videlo, da je to bil nek mail, bom rekel, najprej, dajmo reči, prva ponudba ali pa prva želja, in ko se z nekom pogovarjaš na taki ravni, se seveda predvideva, da gre za neke zasebne pogovore, in je precej svinsko, ko kakaj take zadeve končajo v javnosti, predvsem pa nepotrebno. Kot sem že prej rekel, mislim, da je ta neka senca, ki je padla na konec Tinine karijere, nepotrebna in da bi bilo lepše, če bi se spominjali njenih zmag in uspehov in vsega veselja, ki ga je dala slovenskemu narodu. Ampak v bistvu zdaj, on se sklicuje predvsem na te članke, kaj naj bi vse zahteval, od koga vse naj bi izseljeval, pravi, da je to šlo po svetu, da je zaradi tega mogoče tudi kakšno službo, kaj bo delal naprej, še ni hotel natančno povedati in pravi, da ni bandit, ki bi prišel s pištolo, želel se zgolj pogajati. A misliš, Aljuš, da bi vendarle bili Tini Maze morali dati neko, če tako rečem, neko odpravnino za konec karijere? Mislim, ali je to bilo preveč Jaz bi rekel Vlado, da je tukaj pač bila deljena krivda, kot vemo, se je to njeno slovo tudi bistveno zavleklo, do zadnjega trenutka ni bilo jasno, bo sploh šlo za slovo ali ne bo šlo, na kak način se bo poslovila in tako naprej, in to so pač zdaj stvari, ki jih lahko obžalujemo, lahko se iz njih kaj naučimo, spremeniti jih pa žal ne moremo. Bi pa dodal samo še en stavek, kar zadeva mene, bi Andreja Masi gotovo lahko predaval o, pač bi rekel, težkih karakterih ljudi, ampak dober še del predavan bi bil pač osebna izkušnja. Ne? Dobro, jaz bi se vam na tej točki zahvalil za sodelovanje v nocojšnji oddaji VV Faktor. Hvala tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, da ste spremljali nocojšnjo oddajo. Sej že veste, ni vse eno, kdo kaj reče. Lahko noč.